Franci Starbek, ki je bil predtem vodja oddelka za investicije na mestni občini Novo mesto, še predtem pa vodja oddelka za okolje, prostor in infrastrukturo na trebanjski občini, je petletni mandat nastopil marca. Vodenje komunale mu predstavlja velik izziv in korak naprej v njegovi karieri. Takoj, ko sem zvedel, da se je ta priložnost odprla, pripravil vse potrebno, da se prijavim na to delovno mesto in sem bil tudi sprejet. Tako da menim, da bom s svojimi dosedanjim znanjem in dejansko izkušnjami lahko pripomoril k še izboljšanju poslovanja in dela na komunali Trebnje. Že drugi teden njegove nove službe je bila razglašena epidemija, ukrepi za zajezitev širjenja koronavirusa pa so se kar vrstili. Temu so sledili tudi na komunali in tako med drugim omejili poslovanje strankami. Zbirni center Globoko je bil sprva zaprt, nato odprt po dva dni na teden, odvoz kosovnih odpadkov so ustavili. Ta teden so večino ukrepov odpravili. Edini ukrep, ki je ostal, je plačilo računov na sedežu podjetja. Zdaj, če se bodo stvari normalizirale tudi v mesecu maju, da ne bo nekega porasta, bomo tudi ta ukrep sprostili. Sicer pa si novi direktor želi izboljšati poslovne rezultate in poslovanje po posameznih gospodarskih javnih službah ter povečati obseg dela, kjer je to možno. Priložnosti za razvoj podjetja pa bodo, kot pravi Starbek, iskali v drugih storitvah, ki jih komunala ponuja na trgu. Usredotočali se bomo na nizke gradnje, na območju štirih občin, ki jih pokrivamo, ter dejansko na optimizacijo posameznih gospodarskih javnih služb, kot so oskrba z vodovodnim sistemom, oskrba na področju kanalizacije in odvažanja odpadkov. Zaenkrat povečanje števila zaposlenih ni predvideno. Če pa bodo razširili obseg del, bodo razmišljali tudi o novih zaposlitvah, še dodaja.